svetu. S popolnjo ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, našim nadškofom Stanislavom in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se naših bratov in sester, posebej se danes spominjamo vseh tistih, ki so umrli med drugo vojno in po njej nasilne smrti in so zaspali v upanju na vstajanje, in vseh ljudi, ki so umrli v tvoji milosti, in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo materjo, Devico Marijo, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni, in te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očitu, v občinstvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Eno stvar, predno bomo zmolili, Oče naš, bi rad povedal. Vsako leto skoraj vodim rast iz Argentine po Ribniškem, po Kočevskem in gremo tudi tam čez Grčevce, Gotenico, Kočevsko reko, Kočevski rog. Ko jim pripovedujem o tej poti, ki je v bistvu, pravim jaz, Via Crucis, pravi, križal pot slovenskega naroda in da gremo na eno izmed slovenskih kalvarij, je v tem avtobusu popolna tišina. Sliši se samo zvok motorja in moje govorenje in ti mladi Argentinci, katerih ni samo milost alpske poskočnice, ampak je tudi milost tanga in ostalih tistih južnoameriških ritmov, kot bi jih pribil na tiste stole. Ko sem pelal skavte, še prejšnji župniji na Gorenjskem, ko jim govorim o teh stvarih, oni so se obešali drug po drugem, brigali jih je. Sem rekel, naraž bi vas pustil sredi Kočevskega roga, pa pridite vam, kakor veste in znate. Tudi tukaj se nekaj pozna. Odnos do naše zgodovine, tudi odnos do države, odnos do zastave, konec koncev. In da bodo ti mladi tudi začutili, kaj se je tukaj dogajalo. Zakaj so dajali življenja njihovi pradedjem, prababice, prastrici. Tudi za te je treba jim pripraviti pot. In kot sem dejal, z mislijo velikega plečnika, molimo te, Oče naš, za zdravo pamet slovenskega naroda. Oče naš, ki si v nebesih, svečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh, odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne vpelji nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas, vsemogočni Oče, vsega hudega, podari nam mir v naših dneh, usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha, da bomo varni pred vsakim nemerom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Tvoje kraljestvo, tvoja oblast
in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus, ti sprejemaš naše rajne v srečo večnega življenja. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir naj bo vedno z vami. In s tvojim duhom.